Medobčinska nogometna zveza Ptuj v zadnjih letih podeljuje priznanja za najboljšega igralca, vratarja, trenerja in sodnika. Najboljšim so pokale podelili na manjši slavnostni podelitvi priznanj. V okviru Medobčinske nogometne zveze Ptuj so tudi letos organizirali izbor posameznikov, ki so najbolj zaznamovali nogometno leto 2022. Na slavnostni podelitvi priznanj so v hotelu Roškar v Hajdošah podelili 4 pokale. Najprej moram reči, da sem vesel, da smo s to nocojšnjo prireditvijo nekako zaključili nogometno leto 2022 v okviru Medobčinske nogometne zveze Ptuj. Podobno kot prejšnja leta smo ta izbor naredili tako, da so glasovali tisti, ki se največ ukvarjajo z našimi ligami, to se pravi delegati, sodniki, trenerje in pa funkcionarje. Izbor je bil lahek, to se pravi, da so v vseh kategorijah zbrali tiste, ki so dobili daleč največ glasov. Najboljši igralec v ligah MNZ Ptuj za leto 2022 je Timotej Petek. Ja, prvo bi se najlepše zahvalil vsem, ki so glasovali za mene. Definitivno je to neka motivacija za naprej še, kljub temu, da smo že pred 30 letih še vseeno, mislim, da če se na nekem fizičnem nivoju še vedno lahko igraš. Pri teh letih tudi pomagamo igralcem, mlajšim predvsem, pri nadaljem razvoju in tudi to je neka dodatna motivacija. Za najboljšega vratarja lig MNZ Ptuj za leto 2022 je bil izbran Sašo Starčič. Ja, glede na to, da v ligi MNZ igram že cirka 20 let, je to ena nagrada za trd trud in hvala lepa. Med trenerji je največ glasov in s tem naziv najboljšega trenerja lig MNZ Ptuj dobil Miran Ljubec. Sigurno, da je to ena velika spodbuda. Je pa seveda to več faktorov, ki vpliva na to. V prvi vrsti seveda je uprava, ki ti omogoča, bom rekel, igrišče, igralce, ki so te na voljo. Tretja stvar je pa seveda, ki je tudi najbolj pomembna, pa seveda to, kako jaz vse te stvari prenašam na igralce, oziroma kako igralci potem se obnašajo do mene, oziroma kako seveda odražajo to mojo strategijo v igri od tekme do tekme. Ne. Najboljši glavni sodnik v ligah MNZ Ptuj za leto 2022 je Blaž Bezjak. Ja, definitivno mi ta naziv najboljši sodnik pomeni neko potrditev, da se napravi pote, hkrati pa neka dodatna motivacija za še bolj trdo delo naprej. To so bili 4 dobitniki letošnjih priznanj Medobčinske nogometne zveze Ptuj, ki so v glasovanju prejeli največ glasov in so s svojimi predstavami pustili tudi močan pečat v lokalnem nogometu.